Čau, upam, da me vidite, ker je malo čudna svetloba tle, ko sem zraven moje smrečice. Aha, da vam jo pokažem. To je najina smrečica. Imava belo-rdečo kombinacijo. Take rdeče bunke, pa rdeče tele mašance. Take mičkene detke mraze. Pa še, tukaj so še taki jelenčki leseni. Tukaj imam pa še jaslice. Pa imam pa sicer še daril tle. Tukaj so naše na jaslice. Tako da ja, evo. Zakaj ta video? V bistvu ima ta video, zdaj nekaj, da ga posnamem tako na brzino. Prvo, da se vam zahvalim za čudovito leto. Za čudovito leto 2017, ki se zdaj včasih izteka, še par ur, pa prestopimo v novo leto. Rada bi vam zaželela srečno, zdravo, uspešno novo leto. Hvala, ki me spremljate, hvala, ki všečkate moje videe, ki ste naročeni na moj kanal, hvala tudi tistim, ki niste naročeni na moj kanal, pa lih tako gledate moje videoposnetke. Vesela sem vsakega, tudi vašega komentarja, vsakega vprašanja, tako da res hvala vam iz srca. Res želim vam v novem letu lepih trenutkov v družbi tisti, ki jih imate najraje. Danes večer uživajte, imejte se fajn, zaželjte si nekaj lepega v novem letu, ki prihaja. Predvsem vam pa želim čim več notranjega miru, zadovoljstva, da se pogumno soočite s kakršnikoli izzivi, ki vas bojo doleteli v 2018. Tu si želim tudi sama sebi, da bom kos novim izzivom. Hvala res še enkrat iz srca, rada vas imam, spremljajte me še naprej, se vidimo v 2018, potrudila se bom čim več video posnet, tako da res, hvala, hvala še enkrat, hvala iz srca, lepo se imejte, lepo praznujte in vse dobro v novem letu. Čau!